Ste med tistimi, ki vas uščipne, ko kaj poberete stal ali pa položite oziroma vzamete iz prtljažnika ali neko stvar odložite na polico? Ni treba redko, to stvar lahko naredite pravilno ali pa napačno, odvisno je, kaj boste zbrali. V ta namen smo danes izbrala vajo, veslanje v predklonu, ki je zelo podobna tem gibom, ki jih vsakodnevno upravljate. Prikazala vam bova tako napačno izvedbo, da boste videli, čemu se izogniti, da vas tudi pri vaji ne bo uščipnil. In pravilno izvedbo, da boste vedeli potem v praksi, kako pravilno dvigovati oziroma položiti stvari. Če poznate koga, ki ga tudi dostkrat uščipne v hrtenici, mu pošljite tale video z odlično vajo. Vi pa se pofočkite, če še niste. Kar izvoli, Carmen. Najprej bo pokazala napačno izvedbo. Tole recimo se dostkrat dogaja, noge so čist iztegnene, posledično zaradi negibljivosti hrbta se hrbe čist poklopi in potem breme dvigujemo nazaj. Ja, sicer aktiviramo lopatice pa hrbet, ampak breme položimo tudi na hrbtenico, kar ni ok in zato ponavadi potem pride do bolečine v hrbtenici, tudi zaradi negibljivosti, ampak poslabšamo lahko pa tudi sami. Dosti, Carmen, ne bomo te poškodovali. Če še enkrat ponovimo te dve napaki oziroma čemu se treba izogniti stegnenim kolenom, ker potem posledično pride do puklastega hrbta. Se pravi, ramena padajo naprej, hrbet ni izravnan, so breme pade na hrbtenico. Ok, zdaj bomo pa pogledali pravilen položaj telesa. Najprej, preden začnemo sploh vajo delati. Lepo se postavimo, stopala v širini ramen, kolena so pa vedno rahlo pokrčena. Tako razbremenimo napetost v zadnji stegenski in pa hrbtni mišici. Zdaj pa boke potiskamo nazaj, nagnemo se v predklon, gledamo pa naravno. Se pravi, glava mora biti podaljša hrbtenice, ne gledamo dol in pa ne preveč gor. Gledamo lepo diagonalo naprej. Stisnemo jedro, se pravi, preden začnemo delati, če ne bomo stisnili trebušnih mišic, ko bomo potegnili breme, bo šli ramena naprej. Ja, se pravi, stisnemo trebušne mišice, zravnamo hrbet in pa aktiviramo lopatice. Ko aktiviramo lopatice, komolce enostavno potegnemo k sebi. Ja, gledamo naprej, se pravi, ročke, dlani so ena proti drugi in jih vlečemo nazaj. Se pravi, stisnemo lopatice čist skupaj, kada bi hotla, kar me stisnem zdaj, je moja roko. Hrbet je vse čas zravnan, boki potisnemo nazaj, stoja pa čvrsta. Na celih stopajih stojimo, pazimo na dihanje, se pravi izdih, ko potegnemo nazaj, vdih navzdol. Kakršnokoli breme bomo dvigovali, če bomo imeli tako stabilno držo, bo hrbtenica varna, mi pa bomo lahko breme položili na polico, prtljažnik, vzeli ven in pa odložili nazaj dol. Se pravi, če kar me zdaj odloži dol, je lepo odložila z ravnim hrbtom in pa s sproščenimi koleni. Takole, Carmen, v tem položaju bi pa komod kaj več dvigana, ne? Ja. Glej, ne? Je malo drugač? Ja, je drugač, ja. A greva še enkrat čez vseh 5 točk, kaj na kaj biti pozoren, oziroma kako vajo pravilno izvesti? Ja. No, kar izvoli, da vidim, če si zapomnila. Prvo, stopala v širini ramen, kolena pokrčimo, rahlo. Super. Z boki gremo nazaj, potisnemo nazaj, poravnamo hrbet, stisnemo jedro, pogledamo naprej, diagonalno in ko izvedemo vajo, pokrčimo komolce, stisnemo lopatice in spustimo nazaj dol. Čisto easy, a ne? Itak. Zelo hvaležna bova, če nam v komentar napišete, če ste teh 5 nasvetov spravili v prakso. In super bo, če se boste spomnili na to vajo, takrat, ko boste kaj pobirali stal ali pa dal v prtljažnik recimo, takrat se ja, spomnite in izvedite to pravilno. Mi pa se vidimo naslednjič. Čau, čau!